pri vseh teh zadnjih ujmah, tako pri posredovanjih po toči, zdaj v poplavah, neurjih, se je še enkrat znova pokazalo, kako zelo smo lahko ne samo v Krškem, v celotni Sloveniji srečni, da imamo prostovoljne gasilce, da imamo vse te srčne može in žene v gasilskih vrstah, ki v vsakem trenutku so pripravljeni iti na pomoč. In to ne samo pripravljeni iti na pomoč, ampak organizirano, zelo strukturirano, načrtno. Vsi dobijo jasna navodila, kaj je potrebno delati, imajo znanje, opremo, s katero lahko delajo in bom rekel, vsi smo bili konec vsakega delovnega dneva fizično uničeni, utrujeni, ampak zadovoljni, ker ko si pogledal za sabo, se je dejansko poznalo tisto, kar smo tekom tekočega dne naredili. In tudi marsikdaj se nam je zgodilo, da ko smo odhajali, so ljudje z solzami v očeh vprašali, a še pridete. Nekateri niso mogli spregovoriti besede, ampak so oči govorile, izražale to njihovo hvaležnost za delo, ki so ga gasilci opravili, ki smo ga gasilci opravili, in to je pa tudi tisto največ, kar nam pomeni. Vemo, da je gasilska oprema, tako osebna zaščitna oprema kot gasilska vozila, da so izjemno draga. Vendar v takih situacijah potem ta oprema odtehta svoje, ko preprečimo marsikakšno nadaljnjo škodo, lahko marsikakšno stvar rešimo. Nenazadnje gasilci v teh dneh po Sloveniji so rešili ogromno število življenj. In to je tisto neprecenljivo in upamo, da tudi v prihodnje, ko se bomo še pogovarjali o nakupih gasilske opreme in osebne zaščitne opreme, da ne bo samo visoka cena en in edini faktor, o katerem se bomo pogovarjali, kajti v takih situacijah se potem izkaže vrednost vsega, vse te opreme, vseh teh vozil, predvsem pa dela, ki ga naši fantje in dekleta v gasilskih vrstah opravijo. Pri opremi, s katero razpolagamo, bom rekel, smo mogoče pri poplavah nekje sorazmerno dobro opremljeni. Recimo bistveno večje težave smo imeli lansko leto, ko smo posredovali na Krasu. Trenutno, s čimer se najbolj soočamo, je kot največja težava Gasilske zveze Krško je zastarel vozni park. Samo za primerjavo, recimo v Krškem povprečna starost težjih gasilskih vozil, govorimo o cisternah in tako naprej, je nad 29 let. To je težava, s katero se soočamo, ker imamo potem pri posredovanjih nemalo okvar, ki se nam dogajajo na samih intervencijah, tako da tukaj bo v naslednjih letih potrebno še veliko dobre volje, da bomo te stvari premaknili naprej. Drugače, kar se poplav tiče, sorazmerno dobro opremljenih. Če pa gledamo recimo točo, nam pa je primanjkovalo določene opreme za posredovanje in delo na višinah. Tudi tukaj smo se veliko naučili iz vseh intervencij. Zdaj so v teku analize, gledamo, katere so tiste stvari, ki jih lahko izboljšamo in h katerim bomo strmeli, seveda, da bomo lahko naslednjič posredovali še boljše in bolj učinkovito.